Dobrodošli v moji kuhnji. Tej kuhnji smo gostili že veliko gostov, dostkrat smo se tudi marsikaj naučili v njej. Danes imam pa čas, da gostim urednico TV Galeje, gospodično Doris. Pozdravljena. Gre torej pač za serijo oddaj, kuharskih oddaj, ki bomo odslej naprej na TV Galeji spremljali iz vaše kuhinje. Gostili boste različne goste in pripravljali kakšne jedi. Pripravljali bomo take jedi, ko jih lahko pripravljamo tudi doma, ko so tehnično nezahtevne in tudi iz materialov, ki jih dobimo doma ali pa jih doma celo pridelamo. Gre pa verjetno za vsekakor za pač jedi, ki so značilne za naše kraje in se upadajo s časovnim obdobjem oziroma sezonom. Vsekakor bomo upoštevali vse to, da smo tukaj domačini, bomo pa sigurno naredili tudi kakšen izlet v kakšne egzotične kraje, tudi danes. Začer bomo šli malo v tujino, se pravi sam žlico, nažalost, brez kakšnega potovanja, ker tu je tista sol, ko je dodatek, da so jedilniki in večere obroki potem zanimivi. Jaz upam, da vam bom kaj odkoristil, ker predlagam, da se morda lotimo. Vsekakor pa nas, če neš drugega, je posoda za pomivati. Seveda, z veseljem. No, pa se lotimo. No, Doris, danes bomo pripravljala eno silvestrsko večerjo, ko bo enostavna, zdrava, iz domačih krajev, malo iz tujine, pa gledali bomo, da ne bomo preveč opremenili gospodinje, da bo imela včasa, malo časa tudi ona za se družiti. Tako da, za začetek bomo pripravili nekaj, kar prihaja popolnoma iz tujine, iz sicer z Bližnjega vzhoda, iz Izraela, Palestine, z onih krajev. Jed se imenuje humus, mal je čuden naziv, v resnici gre pa za namaz iz čičerike. Sama priprava je zelo enostavna, rabimo pa čičeriko. Mi imamo tukaj že skuhano. Čičerika je stročnica, ki jo gojijo na Bližnjem vzhodu, se masovno uporablja, zelo okusna, ima obliko lešnika. Zraven imamo, moramo nujno dati, ker je sestavina recepta, tahin. Tahin je pražen sezam, zmlet v pasto, če poduhaš, ima tak krasen voj. Ki se pa tudi dobi? Zadnje cajte se dobi tudi pri nas, v kakšnih intersparih ali kaj podobnih, spet malo bolj večjih trgovinah. Pred leti smo ga pa kar kakšnem našem naročili iz Sarajeva, se ga je dalo dobro. Okay. Zelo dobra stvar. Zdraven gre še česen. Oljčno olje. Mi bomo pa danes zdraven, kot dodatek, dodali še doma vložen morski koprc. To je ena taka zelenjava, kot on po skalah po Istri raste, pa noben jo nema kaj za mar. V resnici je pa kar okusna, kar pravi malo. To je kislo, smo rekli? To je kislo, slano, vloženo. Čista divja zelenjava. Ki da verjetno tak priokus, ne? Tako, servirala jo bomo pa na posteljici iz špinače, kot je moderno rečne. Potrebujemo zraven seveda tudi sol, da se pa ne bomo preveč martrali, bomo pa uporabili kar tam mikser. Če bi daš malo tam oliko praktik, da bomo, se ne bomo močila, v originalnemu receptu se cela ta zadeva meša v velikemu možnarju, kamnitemu in je treba to kar pošteno se zmartrati, da pride taka pasta ven. Mi bomo celo zadevo poenostavili. Vzeli bomo čičeriko. Malo tekočine smo pustili v njej. Osoljena je. Čičeriko je treba čez noč, najmanj čez noč, namočiti v hladni vodi, da se napihne in potem se dve ure kuha. To je tista stvar, ki je morda malo manj ugodna pri čičeriki. Tole pasto bomo dodali kar so. Gre za tako precej kompaktno zadevo. Ne poizkuste tega dela doma. Jaz sem uničil ena dva strojčka, ker sem probal narediti pasto. Sezam, kadar ga prepražimo, ostane tako trd, da se ga ne da semleti v pasto. Dodamo kar precej česna. Malo solimo.
Ne dosti zaradi tega, ker je pasta slana in čižirika tudi. In miksamo. Vmes bomo postopoma, tako kot dodelamo majonezo, začeli dodajati oljčno olje. Oljčna olja gre v ta naš namaz kar precej. V bistvu moramo poskrbeti zaradi te, zato, da dobimo res dobro oljčno olje, ker na sprotnem slabem oljčnem oljem lahko celo jed zelo pokvarno. Tukaj vidiš, kako se spreminja barva, iz take zelo rjavkaste je začela se spreminjati v bolj svetlo. Gre za to, da je postopek tukaj zelo podoben majonezi, ker se olje veže v emulzijo z ostalimi sestavinami. Bomo kar fajn zmiksali še, ker je treba to, da je gladka. Stavimo. Malo boš provala. Če kaj manjka, ne? Dodali bomo limon. Limoni so nešpricani. Naredili bomo malo po kuharsko, tako da bomo roko uporabili kot cedilko. Gre za limone, ko so iz tega jadranskega področja in so res zelo, zelo, zelo sočni in niso špriceni. Tejle namazu lahko dodamo tudi pikantne zadeve, če nam odgovarja. Dodali bomo malo čilija, pa ne preveč zaradi tega, ker bomo malo na splošen okus gledali. Nasprotnem se lahko doda tudi zelo dosti. V krajih, kjer izhaja ta jed, ga začinijo tako, da je močno pekoč. Še malo mešamo in bomo že končali. Zdaj pa tista aroma, ne? Je to prav, pride do izraza. O, kako je z obstojnostjo tega namaza, ga pripravimo, pa kaj hranimo v hladilniki? Seveda, absolutno. Ta namaz je zelo univerzalna zadeva, zelo fajn je tudi poleti, ne sem za zdaj. Gre za popolnoma vegetarijansko jed, ki jo postrežemo s kruhom, lahko tudi s tostom. Namaže se na sveže pečen kruh, lahko naredimo tudi nekvašen kruh, pa z nekvašenim kruhom pobiramo ven. Lahko jo uporabimo tudi, kakor mladi ljudi zdaj nasreče ste, da je to dip, pa pol dipa ste notri, ne. Se pravi, kakšne tortilje, one, ko jih kupiš, palčke ali kaj taga, gre odlično. To zadevo, če jo shranimo v kozarc, pa zapremo ali pa s folijo zapremo, pa ohranimo na enih 4-5 stopinjah v hladilniku, nam je obstojna 3-4 dni, brez problema. Okay. Odlična je tudi za kakšne piknike, gre zelo lepo ob mestnih jedeh in ob zelenjavih. Mi dva bomo danes zapravila kakor eno tako lažjo uverturo v malterjo, svinsko seveda, silvestrsko večerjo. Zato bomo pripravili eno tako podlago iz zelenih listov sveže špinače, ko je v tem času se da dobiti. Lahko bi uporabili tudi radič
Ali pa rukolo, recimo, ko je zelo popularno, ne? Za posteljice, ne? Na posteljice iz rukole. Kuhari so včasih hecamo, da so bo povrontili vse živo že, sam rabi še regrat na posteljici iz rukole. Bi bomo se tokrat potrudili, da bomo humus postregli tako, kot se ga postreže v pravih arabskih, recepti arabski, lastijo si ga pa tudi Izraelci. Takole, na vrhu se ga vedno malo zaokroži. In se po vrhu pokaplja še dodatno malo oljčnega olja. Zdaj tega, da se ne suši, zraven bomo pa na vogalčke dala še malo naše jadranske morskega koprca. Omenili ste, da je pomembno, da je lahka ta predjet, ne, kar nas čaka. Tako nas pozneje seveda tako, svinina, tako, ker smo čez... pač v naših krajih in silvestrsko večerjo brez svinine se pa ne moramo tako predstavljati. Klobase so že suhe, koline so končane, bomo šli naprej. Tako. Med bomo pa še prej eno juhco pripravila. Bova pravila tukaj parmizi najprej. Bova. Ajde. No, evo Doris, vidiš, pa smo se malo potrudila in imamo lepo pripravljeno mizo. Zdaj se učimo, kako delati drugim, zdaj pa ne bomo hrane pročmetala, bomo se vrlo prvo. Tako da, prvo predjet, hladno predjet smo delala je humus, zraven, ker je taka lahka zadeva, bom natočil malo belega vina, šardonejčka z naše primorske regije. Pa bomo provala, kaj smo mi dva tu ščarala danes. Dobar tek. Dobar tek. Da vidimo, kaj boš rekla. Ja. Da mi bolj prednost. Hvala. Če bomo pa gledali tako dobro, bomo še za druge kuhali. Za to pa res nekaj dobrega, ker bom definitivno kdaj porabila za kakšne zabave, ki jih imamo mladi po gostu, ne, ali pa druženja. Pa fajn je zaradi tega, ker je lopo, ker nas zdaj čaka malo težja večerja, tako da je to ne tisto, da bi na začetki se najel, pa da ne bi bilo nekaj do konca. V redi, hvala, začeli smo dobro. Na zdravje, mlinčko ohlajeno. Hladne predjedi je tudi to, da jo damo na mizo, ko nam pride v gosti in da nam omogoči čas, da pripravimo vse ostalo. Zaradi tega, da imamo goste oziroma naše domače, ta cajt se animira na premizi. Ta cajt bomo se pa mi dva dotila zdaj pripraviti eno fino tako župco, čisto zato, da ne bomo pa imeli, če bomo malo preveč spili kakšna mačka, pa bomo vnaprej se zagarantirali in bomo naredili česno v župo. Hrabi bomo pa maslo, pa ti dam kuhavnico. Raztopimo maslo, ne? Maslo kar vrzi notri. Hrabimo kar, recimo, precej česna. Tukaj je za štiri osebe, recimo damo ga. Damo na raztopljeno maslo. Kar takoj ga dej, da zadeši vse skupaj. Kozica se sicer ni še segrela, počakaj bomo, da se raztopi. Ko delamo s česnom, moramo zelo paziti, da nam česen ne porjavi. Če porjavi, dobi zelo tak neprijeten grenak okus. Tako da zdaj kar meša, da se to maslo raztopi. To pomembno je tudi, da je maslo in to surovo maslo, ker nam surovo maslo, ko ga pražimo, doda tisto to pravo aromo. Da bo vse skupaj veselo začelo cvrčati. In takoj, čim se maslo raztopi, dodamo tudi moko. Zmešati. Vse skupaj zmešaj.
Tako je ena za bela, bi rekli? Delamo česnovo juho in moka nam služi kakor prežganje kot gostilo. Za kremno juho. Lahko bi uporabili tudi kuhan krompir, recimo, če, nam, če ne smemo moka, ne vem, tisti, ki imajo celjakijo doma, ki taga, tudi kakršno koli drugo gostilo, tudi koruzni škrob, ko ga ne rabi pražiti, bi lahko zdaj brez praženja, ampak čisto ta pravi okus, tak domač, tisti, ko smo ga vajeni, bomo pa razvili zdaj. Moko bomo prepražili samo do te stopnje, da nam zelo lepo zadeši. Ne smemo dovoljiti, da nam tudi moka rata rehava, porjavi. Se pravi, sam tisti lep, prijeten vonj. Zraven moramo imeti pripravljeno jušno osnovo. Jušno osnovo lahko naredimo v bistvu kukr govejo juho, pa sam skosti. Lahko pa zamemo v bistvu tudi kar knor kocko, pa kar knor kocko. Naredimo jušno osnovo. V resnici je tako, da je ob vseh današnjih juhah je v knor kocki še najmanj tistih navarnih ejev, ker je dejansko narejena iz mesnega koncentrata. Tako. To je čisto dovolj, kadar začne tako lepo, so vse skupaj penet, čutiš vonj tak zelo prijeten, pa nič kaj preveč ni česnost. Sploh ne. Pomembno je to, da so česni ostali celi. Se pravi, česnice so ostale cele, če bi bila zdaj narezana, bi bil to zelo intenziven česni. Vonj po česni, tako je pa tak zelo blah. Mi bomo prvo ljudi juhico. In počakali, da zavre. Evo, Doris, odlično juhico za kuha, dokler nam zavre, bi pa kar začeli, da ne bomo malo prepozni pol z ostalimi jedmi, pa bomo pripravila zdaj repico. Ta posoda je sicer azijska wok. Jaz jo zelo rad uporabljam, predvsem zaradi tega, ker je lito železna, ohranja temperaturo in zelo lepo se meša v njih. Tole repco, ko jo bomo zdaj pripravljali, je pa čisto narejeno po evropsko, po bistrško in bo pač pripravljeno v oki, zaradi tega ne bo neč azijska. Je pa zelo uporabna prostora, posoda. Takole, imamo vok. Vok je treba zmeraj prežgati v ogen po dnem prej, zato da se segreje. In tukaj bomo prav neazijsko dodali kar lepo domačo svinjsko mast. Zdaj je aktualna. Vsi so strašno proti ni. Tisti, ko smo že dosti let po kuhnjah, vemo, da je v marsikateri margarini dosti več nezdravih snovi, kot v tej svinjski masti. Ker tukaj vemo, tukaj je pujs in to je to. Tako. Mast naj se počasi topi. Zdaj bomo zrezali malo čebule. Pri čebulah je cela znanost. Mi bomo danes uporabili šalotko. Rezali jo bomo na rezance, zaradi tega, ker je tudi repa v obliki rezancov in nam ne rabi drugega oblike dajati, ker bo zelo podobna repi in noben ne bo sploh opazil, da je čebula. Je pa šalotka bolj blaga, kot je ona bela čebula, pa več arome daje ven. Tako da recimo francoska kuhnja za pražene na maslu uporabljajo skoraj izključno šalotko. Je ena taka hec, ko morda nekateri ne vejo, morda bo za koga novo. Zmeraj, kada pražimo repco, tukaj smo dodali kar precej zmesti, ker je treba repo pač zabeliti, bomo dodali malo sladkorja. Tu pa, kaj pa naredito? Sladkor bomo zdaj malo karamelizirali in bo dodal kisli repi in tak sladko grenak pri okus, ko se repi zelo dobro poda.
Nujno je pa treba počakati, da sladkor karamelizira. Se pravi, mora se raztopiti in boš videla rata take rjave pikice, luščice, no maščobe. O, sicer, dokler čakala, bi pa našim gledalcem tudi povedala, da ste pač pravi kuhar, v bistvu že kar dolgo zgodovino in tako, da povedite mi, kaj je tam, no? Jo. Kuhar sem od osnovne šole naprej. Kuharsko, gostinsko, takratno izolsko šolo, pred usmerenim izobraževanjem. Sem šel zaradi tega, ker me je kuhnja že takrat veselila. Mama mi menda še zdaj ne oprostila, ker nisem šel za zdravnika, hvala Bogu. Imam srečo, da svoj poklič še zmeraj zaseljam, upravljam in me še zmeraj zelo zanima in zmeraj rad kuham. Zase, svoje bližnje in za vse druge. Svoje znanje tudi radi deliste z drugimi. Absolutno, zaradi tega smo naredili tale prostor tukaj. Uporabljamo ga kakor učilnico oziroma predavalnico kuharstva. Imamo kar precej interesa zadnje čase, tako da prihajajo v bistvu skoraj vsako soboto, če ni kaj drugega vmes, kuharska predavanja, ko traje 5-6 ur. Teme so zelo različne, tako da kuhamo, pa delamo tudi druge reči. Recimo nedavno smo imeli celo predavanje v sodelovanju z mojo ženo, tudi o bontonu v gostinskem lokalu oziroma pri mizi doma. Odziv je bil kar dober in vsi, ki so bili na predavanju, so bili tudi zelo zadovoljni. No, zdaj jaz mislim, da tle se že nekaj dogaja. Tukaj se dogaja, se pravi, sladkor se je razvodenel. Zdaj morava samo počakati, da malo porjavi. Prvo pa treba kar pohiteti. Jaz imam pripravljeno tukaj malo moke. Še prej bova dodala malo čebule. Čebula bo tukaj zdaj temperatura kar visoka, krepko čez 100 stopinj, se pravi verjetno tudi 150 ali pa še več. Karamelizira sladkor od 120 stopinj naprej, se pravi takrat bo to to. Ko bo dodala čebulo, bo čebula ima vlago, bo v bistvu znižala zelo temperaturo, tako da bova tudi takoj dodala še vok drži. Obenem. Zdaj se že počasi pretvarja v rjavkasto barvo. Neč se ne ustraši, moj bo zaprčalo. Kar se meče. Dodamo takoj še malo moke, ampak ne preveč. To je samo zaradi tega, da nam bo tvoj tista repa, koj da bomo vstavljili, dobila en tak Naši gledalci so zdaj prikrajšani za vonjave, ne? Pomembno je, kadar dodamo čebulo, je zmeraj dobro, če se malo pokoli, ker so zelo razmehča čebulo. No vidi, zdaj, vredno nisi delala kaj pogosto šalotko. Šalotka se dosti prej razmehča. Vidla, tako je malo padla, tako je ratala, tako kot kar bi ona bela čebula, ampak zdaj bolj še pa ona boljša, tako da ne smemo. Vsaka stvar je z tvojo. Ja, ker nam takim neveščim je pa čebula, čebula, ne? Veščine se priučijo. Priučijo. Jaz bi še dve besede okrog repa rekel. V bistvu je Evropa zrasla ob repi, ker do 18. stoletja krompirja ni bilo. Mi si danes to težko predstavljamo. In je bilo nadomestilo za krompir v bistvu pesa pa repa. Repa pa je evropejka ta prava, mi jo premalo uporabljamo in jo se v bistvu časih kar želivo do nje obnašamo. Jaz sem letos čisto svojo lepo domačo repo naredil. Repa je taka zelo prijazna rastlina, kadar krompir pobereš, daš še repo in kar zrasne. Sploh ne veš daj, ne se narabi martrat, poljo še skisaš in imaš kislo repo. Sploh naši kraji so verjetno kar bogati, ne? Ja, pa ne, jaz sem Bukovca, malo za hec. Dodala bova kar repco. Dodala moko, se bo tela zadeva precej zgostila, zaradi tega bomo dodali še malo vode. To teš, bolj reka. Za repo,
Gledajte, koliko krokisno zelje. Obvezno lovorjev list. No, lovorjev list je tudi zanimiva začimba. To je recimo ena od redkih začimb, ko jo je nujno prej posušiti. Če uporabljaš svež lovorjev list v hrani, je vsa zadeva grenka. Če pa ga posušiš, pridobi na aromi in zgubi grenko. Zakaj se lahko še repa recimo uporablja? Mislim, tudi za joto bi rekli, ne? Jota, seveda jota iz repe je isto dobra. Zelo dobra je tudi repa, ko ni kisla, pa tudi precej časa stoji. Slovenci smo kar bili vezani od zmeraj na repo, tako da recimo na bizeljskem kraju, se pravi ob Sotli, imajo celo jame skopane v zemljo, ko se kličejo repnice. Zaradi tega, ker so jih uporabljali za shranjevanje repa. Tudi v Jasenu je ena parcela, recimo tukaj en del Jasena, ko se imenuje v repici. Se pravi, je bilo tudi to. Celo krompirjo so en cajt, ko je prišel v naše kraje, ker repa, ker je bil blizu, ne, rekli. Koliko časa se zdaj bo to kuhalo? Repa je zelo hitro kuhana, mi bomo počakali, da se lepo skuhalo, lahko bi dodali še malo popra, lahko bi dodali še brinjeve jagode, recimo po okusu. Lahko bi dali notri tudi kaj suhega svinjskega mesa, tako da bi bilo še boljše, ampak mi bomo ob tej repi skuhali domače klobase in postregli iz pečice spečene domače karolice, tako da bova zdaj sam znižala plinček. Čebula, vidimo se že lepo. In počasi se kuha, kakšnih 15 minut, pa je gotovo. Evo, juhica nam je čudovito zavrela. Česen se lepo kuha v njej. Zato, da dodamo še malo okusa, sicer ni nujno, tisti, ki mu ne odgovarja, bomo dodali malo sladke smetane. Večkrat me na predavanjih vprašajo, zakaj je sladka smetana, zakaj ne kisla. Če s kuhanjem nadaljujemo, moramo zmeraj dodajati sladko smetano, ker se kisla sesiri. Kislo smetano se zmeraj dodaja na jed, ko je že postrežena, ko ne bo več vrela. Lahko bi dodali za kakšne vegetarijance, ali kaj tega tudi ne to rastlinsko smetano, ampak paziti moramo zmeraj, da ni naprej aromatizirana, se pravi, treba biti pozoren pri deklaracijah, ker se je tudi meni že zgodilo, da sem kupil smetano, je uporabil v slani jedi, pa pogrom to, da je bila z aromo vanilje. Zelo narodna zadeva. Evo, struktura juhce je ta prava, še malo se mora pokuhati. Pri vseh kremnih juhah je pa ena začimba, ko tem juham daje tak poln kus. Mi dvaje bomo kar zdaj takoj dodala. In sicer je to muškatni orešček. Boš ti ribala? Ja. Muškatni orešček nikoli ne kupujte z ribami. Zdaj je tega, ker ima sam zadosti dobro embalažo, da ima tak voj in če ga zdaj poduhaš, sploh nima vonja. Koga pa naribaš, pa sprosti vsa vonj, zdaj je tega zmeraj kupiti tega, pa še zdravim postrežejo. Kar... To gre pa tako varjeta? Tako, ja, kar. No, tako trudi pa ne na roko, moraš juha, da je lepo. Pazi, da ne moči. Vse je lepo ga videti, pada notri. Tako, za kako močno aromo gre, koliko gre muškatnega orešček? Muškatni orešček je v bistvu treba biti kar previden pri dodajanju, sicer tukaj gre za ta majhen ribežnik in ga v stvari ne moreš predozirati, ampak če bi bil pa uni sem let, ga pa zelo hitro prevzame okus. No, zdaj bo kar dobro. Pomešati, še kakšnih 10 minut se bo kuhalo, da se česen čisto razmehča in potem bomo s paličnim mešalnikom spirirala juhco in ga lahko postrežemo. Dokler bomo pa, zato da bo ta juha taka silvestrska, pa da bo zelo svečana, bomo pa pripravili zdraven še eno zadevo in sicer bova za jušni vložek predno postrežemo pripravila pražene pinjole. In pa še verjetno tri. Odlično.
No, evo, Doris, repco smo končala, juhcena je tudi pri konci. Ti imaš tukaj ponvo, segreto, na suho, pa ti bom dal pinjole. Pinjoli sprostijo svojo aromo šele, ko so praženi. Tukaj boš zela konco, pa malo meši. O, pinjole so tudi ena taka značilna... Pinjola se popolnoma mediteranska, čisto italijanska, je za spolnom pred 20 leti. Smo v Moščniški dragi ali pa so v Udri tiste štorže, te velike, ja. Pa pobirali, pa v Čikatu, pa v Lupli. Danes se jih kupi, sicer so dragi, ampak jih zelo malo rabimo, da dosežemo željen rezultat. Pinjole bova prepražila na suho in jih boš dala se strani, tako da imamo pripravljeno za jušni vložek, ko bomo potem postregla juho. Jaz bom pa dokler ti skrbiš za tisto pinjolčke, na hitro zmiksal tale česen. Dosti kremasta ali je premalo kremasta. Meni se zdi, da je tukaj malo premalo kremasta, da je tega bomo nekaj naredili. In sicer bomo dodali žlico moke, dodali malo hladne vode, zmešali. To se nam dosti razgodi doma. Ja, te zadeve, ko jo zdaj delamo, se reče podmet. Poskrbiti treba, da se res razmeša. Bi vas sam prosila, da malo pinjole pogledate. Držim, glej, kako so lepi, veš, ja, rjavi so, taki krasno, čutiš aromo, ko so sprostili, tako malo nelešnike, pa malo tudi nekako pino silvestra že spominja, ne? Ja. Tako vojn. Poskrbiti treba, da ne rate očrni, tako da kar pretresi zdaj takoj, ker je ponva ostane tudi topla. Aroma je krasna. Pinjole se ena taka pikca na ite, nekaj malo povrtijo. Ja, pinjola je doskar taka skrivnostni dodatek. Kadar delamo podmet, je treba zelo poskrbeti, da je moka gladko razmešana. Na sprotnem primeru, kadar bomo zdaj zakuhali notri, bi grudice bile žmukeljčki, bi rekli po bistršku. Mislim, da je to napaka, ker jo vsaj jaz delam. Ko kaj gostim, moko direktno trdi. Ne, ne, nikdar. Zmeraj podmet, se pravi, malo zmrzlo vado razmešati in dodamo notri. Evo. Nismo spremenili nič okusa, ker je moka sama. Gostota. Zgostili smo in to je to. Tako, mi gremo po počasi. Kar naprej. Repca se nam od zadaj kuha, pripravili smo tudi vodo že za klobase, tako da bomo zamujali, se kadi. In tukaj imamo seveda tudi klobase. Klobase so lahko zelo, zelo različne. Mi bomo danes pripravili kar take domače proizvodnje. Vidim, da so tri vrste. Tri vrste so, in sicer so to take navadne klobase, ko jih damo v vodo, ko jo zelo rahlo solimo, ker so klobase načeloma same po sebi slane, in jih kuhamo 20 minut v slani vodi. To so navadne svinjske klobase, notri je poper, sol, česen, pa malo belega vina, drugo nič. Tukaj je pa zdraven tistega pujsa, še malo košute. Zdaj, te so take temne. To so take pol divjačinske. Bomo videli, kakšna ocena bo letos. Kakšen okus da divjačina, vsi mislimo, da ima bolj grenka, kaj tu drži. Ne. Ne? Dosti ljudi divjačina spominja na jetrca. Aha. Razlog je pa v tem, da so jetra najbolj prekrvavljen del klavne živine, kakršnekoli. Divjačina se pa dosti giblje in zaradi tega, ker se dosti giblje, so njene mišice dosti bolj prekrvavljene in zaradi tega čutimo tisto prekrvavljenost in jo čutimo kot podoben okus vetrca. Sladkasto? Ja, malo je sladkasto, se pravi, ja, hemoglobini so notri, se pravi, če gremo malo na tisto, ampak v tem primeru jo sigurno ne bo čutiti. Kaj
ko take različne vrste kuhamo, velja za vse isto, ne bo ena prej kuhana. Neč ne bo, zaradi tega, ker so zelo sorodne, 20 minut, če jo kuhamo, je to zagotovo za dosti. Je pa priporočljivo 20 minut kuhati, ker se včasih zgodi, da pri teh domačih kulinah ne dajemo živali na pregled veterinarjem. Pri divjačini se tudi včasih zgodi, ki je tako posebno pri divjem prašiču in je potem navaren, če ni dovolj kuhano, da prije do kakšne trihinele. S tem poskrbimo, da se zadeva popolnoma skuha. Okay. Je pa zelo fajn, če se dodaja v vrelo vodo klobasa, zaradi tega, ker je cilj, da ostane klobasa sočna in okusna, zato smo prej vodo zavreli in smo jo skuhali. Tukaj imamo pa krovica. Krovice imamo od dveh proizvajalcev, ena je od enega mojega prijatelja, ena smo pa pri nas doma delali. Krvavice, dosti ljudi ima kar odpor do njih. Neč ne narobe, noben ga ne rabi silet, da jih je. Krvavica je barjena klobasa, se pravi, tukaj je klobasa v bistvu že termično obdelana. Mi jo bomo pa zaradi tega, da bo okusna, dali v pekač, svinsko mastjo in jo bomo v bistvu samo fajn pregreli na kar visoki temperaturi, ker je pomembno, da povrhu se zapeče. Pomembno je pa, da je na svinjski masti. Dobro. Ker gre pač skupaj s tem. Pekač pripravimo tako, da namažemo z mastjo. Dodamo najprej teta daljše. No. Krvavice so drugače tudi taka uporabna jedne in jih tudi sladke jejo? Moram reči tako, da sladke krvavice se po strokovnemu izrazu imenujejo mulci. Izhajajo prav iz naših primorskih krajev. Starejši ljudi še zmeraj radi pojejo sladke krvavice. Moj oče recimo si jo kar tako krvavico, kakor je ta mesna, po cukra pa jo poje. Receptura sladkih in slanih krvavic je v bistvu zelo podobna. Gre za to, da v krvavice ne glede, ali so slane, ali so sladke, grejo take začimbe, ki bi jih mi bolj povezovali sladkimi jedmi. Se pravi, gre cimet, grejo klinčki notri, gre muškatni orešček tudi. Zaradi tega so poli nekoč delali sladke krvavice. Včasih par let nazaj smo jih mi še delali, na žalost je interes za te sladke krvavice premajhen. Kot gostinc moram povedati, da tudi ni interes za prodajo, bolj gre za neko skoraj zgodovinsko atrakcijo. Tako, mi smo dali to v pekač, dali bomo zdaj v pečico, po 15 minutah na enih 180 stopinjah, bojo pečene, istočasno nam bojo končane tudi klobase, juhco imamo končano in bo postregla slani del večerje, tako da potem nam ostane sam še sladica. Pri sladici so vam pa res spet malo igrače. Evo Doris, še današnje malo presenečene, spekli smo, ker je tako poseben večer, tudi domač kruh, žen. Se bomo malo pogovarjala, če bo še odvolje, kako se ga zamesi. Danes pa sam toliko kruh, ko ga zamemo vedno iz pekača, kot je pečen, je pečen kot zveni kot buben, pravi. Vidiš, kako da bi po vatlih vratih trkala. Je zelo pomembno, da ga pokrijemo, da se prehitro ne ohladi, v nasprotnem primeru naredi tako zelo trdo skorjo. Je pa pomembno kar tako ostati bombažnimi krpami? Bombažnimi krpami, seveda. Spodaj je tudi pomembno, da ga daš, lahko ga daš na tisto mrežco iz pečice, važno je, da ni na neki površini, ki ne diha, ker se drugače spoti od spodaj. Veš, nekaj pa že znaš. Ja, ki se bom pa še naučila. Thank you.
Bravo. Jaz sprovac, daj, kaj smo naredili? Kuhari morajo zmeraj provati. Moraš še manj žlico v žepi. Dobro tek, tudi tebi. Tu me bo pa res zanimalo. Če ima res tisto, kakor ponovadi rata, da ne pretirano kus po česni. Zdravilna lastnosti česna pred obilno večerjo pa vse, kakor se vse motri. Dobro tek. Hvala. Dejansko gre za kremno juho, ker če mi ne bi povedal, oziroma če ne bi delala. Pinevčki pa tudi danes, da pa malo pohrusta pod zobi, pa tak, malo poarovo okuzda. Jaz bom kar nadaljeval, nadaljeval. Evo, dobro, sveda. Dobar del večere smo odradila. Lepa je na svet. Kadar imaš dosti gostov, je najlepši način postreči, da daš na pladen in si vsak s pladnje vzame sam. Doma bomo danes postregla repico, tako da bomo dala spodaj repo, vrhi bomo pa zložila še naše klobase, pa še malo jih bomo zrezala, tako da se bo lažje vsak svoje vzel. Tako da, evo, najprej imamo repico, ker stresla jo bomo. Drži, krasno. Malo poravnamo. Miramo pa še najprej krvavice. Krvavice so se zapekle, ne? Krvavice so se krasno zapekle. Meni da to je najljubše jed, ne? Ne, krvavic pa res ne maram. Ja, no, poljte pa ne bomo silili. Da bomo probali pa klobase, ne? Bomo pa klobase, ne, veste tega. Morda bomo pa najdla koga, ako bo dobro. Brez krvim. Reče bi mogo pa vse jaz pojesti. Evo, te so tako zriškam narene. Bomo dala malo se strani. Rekli smo, da damo manjše koščke. Da se bi lažje postrežejo. Te so malo večje. Bomo kar tukaj zrezali. Dali gor. Te so pa s proteno kašo narene, tako da so malo drugačne. Vsakega malo. O, krvavice so zdaj taka aktualna letna. Ja, krvavice so zdaj zimska. To je taka klobasa, ko ne traje. Se pravi, ne trajna klobasa, te pa trajejo. Mi bomo sicer zdaj vzeli take, ko so. Reko, za kuhanje klobase, če bi še dlje cajta sušili, bi pa ratele klobase za take, da bi jih lahko tudi suhe rezali. Kako bomo pa zdaj prepoznala, ktera je ktera? Rekli smo, prej smo imeli divjačinske mešane, ne? Svinske, divjačinske, ene pa ne vem, te tam meše. Ti si sigurna, ktera je ktera? Zdaj bi rekla, da te tam ne bodo z divjačino mešane. Ah, ta je svinska. Res? Ja, veš da. Lih obratno, kukaj, kadar so vegdali vlajc, ne? Ušli da znotri. Zdaj, če bi jih malo postili od zon, bi hitro bilo videti, ktera je ktera. Mi bomo pa lepo zrezali. Pa si imela proviš. Ja, ne? Ja, res je škoda, da po ti televiziji nič ne deši. Bi treba, da kako inovacijo pogruntamo, da... Zadiši še gledalcem, ne? Ja. Diši lepo, ne? Tako. Bomo kar lepo zravnjala. Vrhi. Tukaj bi recimo lahko pasala tudi kakšna dobra polenta zdraven, pražen krompir recimo bi lahko tudi dali. Ampak glede na to, da smo rekli, da včasih je bila pač repa tista, ne? Repa je bila tista, ko je bila ta prava. Nadomestek priloga. Bomo mi bili zadovoljni, kar sam z repo, kruh smo krasno spekli, tako da bomo tudi kruh zdraven postregli.
Jaz predlagam, da gremo kar probati. Gremo kar probati, kaj pa druge. Pa malo rdečega bomo zraven, tudi če je svinsko meso, so pa krvavice temne, mi bomo kar tarana ali pa refoška se držali. Sem kratimo. Rišen kruhec, rišen topo je, ržen. Zdaj pa naša glavna jed, ne? Naša glavna jed, mesta bomo naredili. Ti si rekla, da boš najprej krvavice. Jaz bi pa kar klobaso. Najprej bomo pa najprej klobaso ti dali. Ti lahko najprej malo repce dam na krožnik. Še malo klobase, pa malo divjačinske. Šprola, kozbija. Jaz bi pa vse kakor malo krvovice. Repce. Zdravim smo rekla pa še temno vino. Rdeče vino. Tako, mi imamo kar na refoški kopršku, bomo ostali. Tega smo vajeni, kaj tiš. Hvala. No, pa dajmo provati, kaj smo ščarali tam. Enkrat dober tek. Dober tek tudi, tako. Klobase fine. Zdaj moraš povedati, poznejše reklamacije ne upoštevam. Klobase je super. Kako repco si naredila? Repo. Smo tudi fino skuhala, čebula, ki smo se sploh ne vidi, ne? Tako mora biti. In kar se čuti, je zdaj tista sladkoba, ne? Ja, upam, da ti paše. Kaj ne bi vedla, kaj je to. Upam, da ti paše. Ja, super. Jaz moram še krvavico provati. Jaz bi zdaj še čisto omenila, ker smo takmi lepmi ambijenti. Ta vaša kuhnja je tudi nekaj posebnega, ne? V kateri smo danes. In sicer vse je narejeno iz stila 50-ih, ne? Stare mame. Stare mame. Tako. Torej, kaj vse je posebnost? Kje ste dobili vse te elemente, posodo? No, seveda vemo, v trenutki smo se odločili, da bi bilo pa fajn, če bi po teh tečajih, ko sem jih delal po osnovnih šolah in drugod, naredili pa nekaj doma. Prostor smo imeli. In smo v bistvu bili že tik pred tem, da naredimo eno tako čisto klasično roast fry kuhnjo s plastičnimi stoli in vsem ostalim, kar spada zraven. Na kar smo imeli srečo, da smo bili na Bledu, enkrat naleteli na neko trgovino, kamor so prodajali take koščke. In smo prišli skupaj ženom na idejo, da bi pa treba vsega temu prostoru dati neko dušo, neko osebino. Mislim, da nam je kar uspelo. Ja. Nekaj koščka bilo doma, nekaj smo jih podedvali od naših nonoto in non. Glavna reakcija je zmeraj taka, tisti, ki pridejo prve, če reče, joj, kup pri naši noni. Zelo, mislim, da nam je uspelo narediti tak sproščujoč prostor. Kamor je prijetno delati in se družiti. Kuhnja je res prijetna, tudi naše oddaje v naslednje bodo vse tukaj posnete, tako da bomo imeli še možnost spoznati in v njej uživati. No, tako, potem se bomo pomogla mi dva, da nas še za eno lepo sladico potrudite. Sam najprej bomo to pojeli, ko je dobro. Sam za sladico pa možno. Sladico je že mesta. Sam da ne bo prehuda, da ne bi je težka. Bomo naredili eno sadno sladico. Pa na konci boš videla, kaj bomo še dodali, pa taka majhna skrivnost. Znaš lopet ananas? Ne. Tako da, po pravici povem, sploh ne vem, kako bi se lotila tega. To je ananas. Ja. Ananas se lupi lahko tudi bolj enostavno, ampak za najboljši izkoristek, pa še lepo ga je videti, se ga lopi tako, da odrežeš. Jaz bi vprašala čist na začetki, kako vemo, da kupno uredi ananas? Se kaj nas ven vidi? Ja, se vidi. Ta ne je najboljši, moram povedati. Prvo, ko prvo, če gre list lepo ven, tako kot na temu, pomeni, da je ananas zrel. Dobro. Drugo,
Zdaj smo ga že malo razkopali, imamo ananas, ga poduhamo, mora dišati lepo. Pomembno je tudi, da je malo bolj, malo manj zelen, kot je ta, jaz na žalost sem dobil taga. Tile listki, tukaj v sredini so semena, mora biti tak svež, kot je tukaj, ne sme biti preveč ovenen. In v bistvu je to to, če ga dobiš tašno, ko je tukaj spodaj žerjav, ali pa malo plesno, je to, je to prezrev, nema več prave arome in to je to. Vlanem, če gremo nazaj k čiščeni, brežemo še sredino. Zdaj pa prije tisti malo bolj zahteven del. Ananas je sestavljen pravzaprav tak matematičen sadeče. Ne? Si opazal zdaj? Ja. Veš, ima spiralo, ko gre čisto pravilno na drugo stran. Tako lepo diagonalo. In na sredini te diagonale ima ta ananas semena. Če bi ga zdaj sam gladko olupli na okrog, bi te pikice notri ostale. In če ga olupimo toliko globoko, da pikice zginijo, zgubimo del mase. Zdaj tega gremo pa v tej črti, tukaj, ko je lepo videti. In pod kotom približno 45 stopinj, nadaljujemo dol z nožem do konca. In z druge strani se obrnemo in, bo taka strehca in gremo šla, nazaj gor in bomo dobili tak šrauf. Vrnemo ga ven in nadaljujemo naslednjo. Tako da to je res tisti izkoristek, ne, ko damo maksimalni tam ta semena. Maksimalni izkoristek, če nam slučajno ostane tukaj kaj malega od lupka, drežemo v stran. Povenem pa dobimo, na koncu boš videla, zelo zanimivo strukturo. Da pa ti še nekaj pokažem. Pokazal ti bom, kako se čisti pravilno agrume. Agrumi se veš, kaj so. Ja. Limona, mandarina, pomaranče. Tudi tako, zimsko sadje. To so nas še v osnovni šoli učili. Mandarine se same sebe pustijo zelo lepo lupiti. Eno boš ti, pa boš provala potem še naprej. Ampak kaj imamo pol, kadar mandarino vlupimo? Vlupili smo ta del, ko ima v soku največ, v olupku največ arome. Tukaj je pa tisti del, ko nas zanima in je najbolj sočen, najbolj okusen. Je pa res, da vsi ti beli delčki so še zmeraj grenki. In zaradi tega je naš najen cilj zdaj, da dobimo za našo sladico, ko bo flambirano na nas, z mandarino in limono, čiste fileje. Čiste fileje pa dobimo tako, da zunanjo koščo odrežemo stran, velja za vse ostale agrume, tudi za pomaranče posebno. In zdaj imamo situacijo, ko je zunanja plast olupljena, odrezana v stran, na sredini imamo pa še zmeri to in zaradi tega gremo po teh, ko jih je zelo lepo videti in režemo filejčke ven. Čiste vmes seveda izteka sok, zaradi tega smo dali posodo odspodaj, ker je ta sok škodal stran vrč in ga bomo porabili. Čisti, čisti koščki, ko so čisto kos, brez kakršnih koli vlaken vmes, kdo bi rekel, da je to potratno, ampak za take svečane priložnosti, kot je nocoj, se to splača narediti. Malo potruditi, pa naredimo tako, zaradi tega, da nam pa to ne ostane, na konci še sok. Sok stisnemo, ker ga bomo rabili za flambiranje, jaz bom še limono. Lupo. Limona se ne lupi tako lepo, kot mandarina, zaradi tega je kar direktno s potoma, z lupkom in belo
povrhnjico lupimo stran, dobimo limon, odrežemo filečke limona. Evo. Ostalo sadje smo že nekako pripravili, poznaš to reč? Granatno jabolko. Granatno jabolko. Misliš, da je granatno jabolko dobilo ime po granati, ali obratno? Granata je dobila po granatnem jabolku, zaradi tega, ker je v tem granatnem jabolku skrito čudež vitaminu. Ponovadi imajo ljudi problem, kaj z njim delati. Gre spet za en tak sadež, ki ne veš, kako se ga lotiti za prav golupati. Ja, zelo blizu nam pravzaprav raste. Značilno je zanj, dalmatici mu rečejo šipak, granadina, granatno jabolko. Odpre se ga tako, da ga povrhnjico zarežeš, zelo narahlo in ga odpreš. Zato je granatno jabolko dobilo granata ime po njemu, ker je polna takih drobnih zrnc. Mi bomo danes imeli zdraven ananasa sorbet iz granatnega jabolka. Zaradi tega rabimo malo teh zrnc, da jih bomo uporabljali za dekoracijo. Kožica spet greni. Kožica zelo greni. Zato poberemo samo semeno ven. Kar odpreš in pobereš semena. Izredno sočen sadež, eden od sadežev z največ C vitamina in še obstojnost ima zelo dolgo. Ta je gojen, dobimo pa tudi čisto divje sorte. Recimo tam v kanjonu Neretve, kar divje raste tako po hribe gor. Sicer ni tako okusna kot ta, ampak je še zmeraj užiten. Je granatno jabolko uporabno še za katere druge sladice? Jaz bom nam reč prvič slišal zdaj za sorbet. Granatno jabolko se uporablja za ogromno sladice. Recimo ena od receptur, ki pa ni sladica, je recimo, da se ga posuje po pečenih gosih prsih, ker paše ta kiselkast okus zdraven. V ogromno receptih zaradi svoje zelo lepe barve, če ga streš, ima tak čudovito barvo in zelo prijeten okus, vonj, je v različnih likerjih za mešanje pijač. Barmeni zelo dobro poznajo. V eni od prihodnjih oddaj upam, da bo prišel, se nam pridružil Križman, naš Bistrčan, pa bo vam kaj več povedal o sirupih iz granadine in uporabo granatnega jabolka. Danes bomo pa sorbet provali, kakšen je, to je v bistvu tak domač sladoled, brez vsebnosti maščob. Ananas smo opucala in zdaj ostane lepo olupljen, tak lepo obliko ima. V ananasi imamo še zaznetven sredico, to se naredi pač zelo enostavno, odreže se sredico v stran, sicer je okusna, ampak je taka lesnata, olesenela je in zaradi tega se je sploh pri takih idejah, kakor bomo zdaj pripravljala, ki jo treba vzeti ven, ker drugače moti pri pripravi. Za ta recept ga rabimo zrezati na take manjše, približno centimetr debele koščke. Gledalcem še nismo zaupala. Kaj bomo delala z ananasom? Delala bomo flambiran ananas s sorbetom iz granadine. Sorbet je v bistvu sladoled, ki ni tako zelo penast in kakor smo jih navajali iz običajnih sladoledov. Vsi običajni sladoledi se bojo tudi maščobe. Sorbet je pa v bistvu sadni sok z dodatkom sladkorja in zelo malo beljakov, ki se ga zmrzne v hladilnih napravah. Lahko ga vsak doma naredi, ima zelo nizko kalorično vrednost, razen sladkorju, kakor ga pač dodaš. Mi ga bomo dodali danes kot kontrast, se pravi topo ananas pa mrzo sorbet. Rad se pa tak sorbet lahko tudi na tak svečan večer, silvestrski, postreže na tak način, da se ga da v kozarec za šampanjc in se prilije šampanjc na vrh.
eden od najbolj znanih takih načinov je, da se naredi sorbet iz limone. Naš je pa tak rožnat po granadini. Zdaj, flambiranje, vsaj jaz si predstavljam, da je to en tak zahteven postopek, ki si ga nikdar doma ne lotimo. Flambiranje ni zahteven postopek. Prvo pravilo flambiranja je, nikoli ne flambiraj poleg zaves. Ker je flambiranje v bistvu pomeni pojav ognja na hrani, s tem karameliziramo hrano po vrhu. Tista zadeva, ko gori na flambiranju, je skoraj brez izjema alkohol. Zdaj, te imamo tukaj pripravljena dva likerja, Grand Marinier, ki je namenjen prav za flambiranje in gre v bistvu za pomarančni liker. In pa naš Badelo, nekdani naš, kar konjak bomo rekli, zaradi tega, da malo pojačamo vsebnost alkoholov, ker Grand Marinier nima ravno dosti alkohola v sebi. Pri flambiranju je izredno pomembno, da imaš vse naprej pripravljeno. Ker ko začneš flambiranje, je to postopek, ko ga gre zelo hitro in se ga ne da in ne sme ustaviti. Ključno s tem, da mora biti tudi gosti, v tem primeru mi dva, pripravljeno na to, da bojo takoj pojedla. To nam bo še najmanjši problem. Zelo fajn flambiranje pravzaprav obvezno je, da imaš ponu, ko ima odebeljeno dno. Zdaj, polno mora biti debela iz razloga, da ko zaliješ, ne pade preveč temperatura, da čim prej ponovno zore. In tudi preden začnemo, vidim, da se že kar dobro ogreva, ne? Vse mora biti ogreta, ponovno mora biti ogreta. Začeli bomo maslom, ko bo takoj kar intenzivno zadišalo. Takoj dodamo kar precej sladkorja, zaradi tega, ker bomo delali ananasom in sestavinami, ki imajo precej kisline. Naslednji moment, ko je pri flambiranju pomemben, je to, da sladkor, tako kot smo prej pri repi, karameliziramo. Vse je pomembno, da delamo dosti hitro, ne, kot ste omenili. Tukaj ta flambiranje nikakor ni za lenuhe ali pa tiste, ko nimajo več kot druge brzine. Ne. Tretja je minimum. Kadar dodamo maslo, se nam nikoli, tako kot se nam je prej, sladkor ne raztopi v tej obliki, da se začne oblikovati kot tekočina. V bistvu se nam nekako peni na nek način. Počasi se tudi razpušča. Zdaj bo to pravi trenutek, da bomo dali, nek se ne bo pripade kaj na tla, da dodamo ananas. Zdaj, ko smo dodali tašno količino ananasa, če bi bila ponva taka navadna, plesnata, bi se bil preskutil. Sladkor je tako strdeni in se ne bi oprijeli ananasa. Tako pa. Ker diši. Se mora. Kuhni mora bi rekel, da ne, da nekaj narobe. Ali se nekaj zažgalo. Ananas pražno oziroma... V bistvu je tukaj zdaj pomembno, da cela zadeva se bo prila. Pusti tekočino, spremeni barvo, začuti se tisti karamel, vonj. Evo, se že dogaja, da se vse skupaj pregreje, ker če bi prezgodaj dodajali alkohole, se pravi konjak pa Grand Marinier, bi vse skupaj ne bi gorelo. Zaradi tega moramo, to bi tako je, če bi delali to pred gosti, pravi, če bi bili to naši gosti, bi dali tukaj 4 ali pa 6 koščkov natanko odrezanega ananasa, ker pa je seveda tukaj naša ekipa, ko jih moramo tudi ne potrati danes, ne, smo pa seveda ananasa mogli malo več dati, tako da bojo tudi on, ne bojo sam sline, se deli, da je tudi njim kaj dano. Kako je izbiro sadja? Katero sadje se lahko flambiramo? Načeloma se lahko flambira vse sadje, ki ostane dovolj kompaktno. Tudi banane, recimo flambirana banane, so ena od najbolj znanih zadev.
pomaranče in agrume je teže flambirati, zaradi tega imamo pa tukaj dodatek pripravljene za pozneje, usporedno z likerji bomo dolili tudi zaradi okusa limono in mandarino, drugače pa vse sadrže, ki ostanejo dovolj kompaktni, brezku, hruško, tudi jabolko, kako ne, ja. Zbraj jabolka so zelo, zelo različna po kompaktnosti. Tukaj smo v domovini kvalitetnih jabolk. Flambira se lahko tudi recimo slive, zakaj pa ne? Dodatek slivovke, suhe slive, je bilo čudovito. Ne? Je pa flambiranje dogodek, ko ga je lepo videti. Taka atraktivna zadeva. Včasih so v restauracijah, kjer so se pred gosti, tudi še zdaj seveda, flambirale jedi, imeli kotičke za flambiranje zatemljene, zaradi tega, da je tisti plamen pršo bolj do izraza, ker alkohol gori z dokaj neizrazitim plamenom, tako ni tiste naftne, oranžne barve, bolj tak modrika s plamen ima. No, pogledajte, sladkor se nam je izstopil. Tukaj bi lahko zdaj dodali recimo burgundsko vaniljo. Mi dva smo se odločili, da bomo imela bolj čiste, take neutralne okuse, da ne bova nič dodajala arom. Dodala bova zdaj file mandarine in sok limone, tudi filečke limone. Pustila, da vse skupaj zavre. Ananas se verjetno tudi malo zmehča, ne? Ananas se zmehča in upije arome karameliziranega sladkorja in vsega ostalega. Tukaj zdaj zelo pomembno, da nam kompletna površina zelo intenzivno vre. Tudi fajn je, če imamo tašno velik plin ali pa izvir toplote, ko zajame celo posodo in zelo intenzivno dela na temu. Na segrejeva posodo. Zdaj bova začela z granim marinerjem. Kakšne so količine tega, dodajamo? Na tole količino, ko je primerna recimo za ene štiri osebe, bi bilo decito pol alkohola. Pomešamo in zdravi žegemo. Zelo intenzivno gori. Če vidiš površino, se je površina zelo, zelo segrela in skaramelizirala. Vidiš, ananas je v bistvu kar povrenel tudi povrhu. Pri flambiranju je izredno pomembno, da vsa alkohol gori. Ker je alkohol namenjen temu, da gori, če nam pa v hrani ostane, je pa zelo neprijetnega okusa. Takole, tudi ročaj se je segrel in dva bomo zdaj to postregla. Najprej našim pridnim snemalcem, ki se pridno skrivajo za kamero, ampak še prej bojo morali posneti to, ko to zgleda, če bi pa to še poduhali. Bilo pa sploh fantastično. Čeprav smo jeli prej vse ful dobre jedi, ne? Verjamem, da komaj čakamo si zdaj to sladico našo. Ne vedeli, kaj bojo rekli kamermani. Bomo mi dva malo primila kamere, prej bomo posneti. Zmeraj je treba malo zraven tudi tega sokca dati, pa pri flambiranju je treba res pohiteti in biti organiziran. Se pravi, mi dva bomo danes postregla na takih steklenih rožničkih. Zraven bova postregla domač sorbet. Ko se bo seveda zdaj zelo hitro. To bo ena taka lepa kombinacija toplo-hladne sladice. Lahko morda je že kar kaj ustvarjam. Zdaj si že cel večer z mano, si se že kaj naučila. Odlično. Evo la, prišla smo do najbolj sladkega dela, kaj ne? Odlično. Upam, da bojo naši kamermani potrpeli še toliko, da še mi dva rečemo zadnjo besedo. Sladica nam je uspela, prepričan sem, da bojo tudi drugi zadovoljni. Vsem, ki nas danes gledajo, pa želim, da bi tudi oni imeli dobro večerjo in zelo lep
nocojšnji večer in obilo sreče v naslednjem letu v mojem imenu, ti pa verjetno. Ja, tudi v imenu TV Galeja želimo vsem svojim gledalcem vse dobro v letu, ki prihaja. Srečno. Srečno.